Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. 63 za Logarja, za Zokija pa ena. Medtem ko dr. Anžeta Logarja podpira 63 intelektualcev, lahko dosedanji župan Zoran Janković računa na podporo ene in edine globoke države. Farmacevtke, pravnomočne obtožnice in posli s srbskimi tajkuni te pač ne ganejo preveč. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Nogometna pravljica ali grozljivka? Bo slovenska nogometna reprezentanca še kdaj spomnila na zlate čase? Takole je pred 8 leti v zrak zasluženo letel takratni selektor Matjaž Kek. Slovenija pa je bila na poti na svetovno prvenstvo v Južni Afriki. Ali se bodo taki prizori sploh še kdaj ponovili, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjema. Magistrom Ivanom Simičem, ki je bil takrat predsednik Nogometne zveze Slovenije, in dr. Igorjem Lukšičem, ki je bil takrat minister za šolstvo in šport. Oba toplo pozdravljena. Dobro. Predno gremo v debato, seveda še poziv vam, gledalkam in gledalcem, da se nam v komentiranju pridružite s vašimi tweeti, če jih označite s ključnikom Faktor oziroma hashtagom, potem jih bomo v oddaji tudi objavili. Evo, fanta, gremo k naši današnji temi. Predlagam, da si najprej, zato da malo dvignemo atmosfero, glede na to, da je zunaj že tema in da pač časi v slovenski nogometni reprezentanci niso rožnati. Poglejmo si torej za uvod zlati gol Zlatka Dediča, ki nas je na koncu odpeljal v Južno Afriko. Za Korena, pa Novaković. Radosavljević. Še enkrat več slab sprem Novaković, očitno je tista prva izgubljena priložnost pustila, sledi in upam, da bo se v drugem bolj času ugel enega pravega Novakovića. Ja se bodo kazati, bila to Dedić in gol! Ena proti Dedić! Ena proti Dedić! Strelec pa Zlatko Dedić! Popolnoma zasluženo, bom rekel, pravici je zadoščeno. Slovenska reprezentanca vodi, bom rekel, ena proti nič, ampak zdaj lahko rečemo samo ena proti nič. 40. minuta, v ljudskem vrtu, navdušen je strelec pa Zlatko Dedić. Njegov tretji zadetek, poglejte, tako da je mojstrsko uganil Makifejeva, podajalec pa Walter Birsa. Z Dimitrijem smo bili takrat vsi v živo na tej tekmi, morate priznati, da malo pa še dobita mravljince, ko gledamo te posnetke, ne? Ivan. Vsekakor. Ja. Te tekme se spomnim dobro v živo, sploh pa zadnjih 9 minut, ki so mi bile najdaljše minute v življenju. V čem si takrat razmišljal v bistvu? A zadnjih 9 minut? Kaj se ti plete po glavi? Recimo, ja, zadnjih 9 minut. Zadnjih 9 minut samo, da ne dobimo gola, da se tekma čim prej konča, da zmagamo, da fantje, ki so si to res zaslužili in vsi tisti navijači, ki so bili tako na stadionu kot ob televizijskih, bom rekel, ekranih, da končno dočakajo to uvrstitev na svetovno prvenstvo, kajti po tistih začetnih minutah, ko smo jih igrali v Moskvi, ki je bilo kar naenkrat 2-0, s tem tisanjem smo mogli predstavljati, da se lahko zgodi to, kar se je zgodilo v Mariboru. In jaz sem imel pa še takrat tudi, bom rekel, cel kup drugih pritiskov, ljudi, ki so me hoteli spraviti, bom rekel, z funkcije predsednik in zato tega mi je ta zmaga tudi pomenila veliko, da smo dokazali, da se da narediti. Predvsem pa je bila fantastična ekipa. Tudi po zadetku se je videl, kako so bili igralci enotni in jaz upam, da se bo kdaj še ponovilo, da imeli take reprezentante. Ja. Igor, takrat je Slovenija izločila veliko Rusijo na čelu z selektorjem Nizozemcem Hiddinkom, ki je bila na prejšnjem evropskem prvenstvu polfinalist. Ljudski vrt takrat še ni bil prenovljen, tako da ste tudi pač vi ploža, v bistvu povabljenci, ste bili tako rekoč na isti tribuni kot navadni navijači. Kako si ti to takrat doživljal? Pa v redu, zame je bilo to ena prvih tekem v začetku. Jaz sicer nisem hodil prej na nogometne tekme, tako da je bila to ena prvih tekem, ki sem jih videl. Neverjetno, ne? Tudi tribuna je bila polna ljudi, ki so, kaj im recimo, Medvedjev, to je vendarle neka persona, še kakšen drug. Ja, se to bomo tudi pokazali, kdo je bil vse na tekmi. Ja. Ja, tako da to je bil en tak velik dogodek, ne? Tudi za Ruse. Ne? In pa doživiš to vzdušje,
v tem pričakovanju, kaj se je pravzaprav zgodilo. Rusi so bili absolutni favoriti, tudi ti, veste, ko si ti tam gor na tisti loži in ti na nek način dajo vedeti ti ruski funkcionari, da tle pravzaprav ni vprašanje, kdo bo zmagal. Uh-huh. Tako da potem ta občutek na koncu, ko smo vendarle zmagali in v prvem polčasu je že bil ta gol, in pol trpljenje v drugem, ne, nekako misliš, aha, se bojo zdaj pa Rusi prišli in dal še tist gol ali pa en bi zadoščal za njih. Ne. Ja. Tako da moram reči, da cajt ne verjameš, da se je to zgodilo. Uh-huh. In pol, ko začneš v teh dimenzijah razmišljati Slovenija, Rusija, velikost obeh držav, mogočnost ene in druge, oziroma majhnost, in pol, gledaš, kako bo zdaj ta Slovenija na svetovnem prvenstvu in potem, ne, če se spomnite naprej, na svetovnem prvenstvu je pa spet s temi presenečeni nadaljevala. Ja, pravljica se je nadaljevala, ni se končala. To je bila res neverjetna ekipa. Ne. Ja, res je. Predlagam, da si zdaj pogledamo, kdo vse je res bil na tej zgodovinski tekmi. No? Posebej z današnje perspektive zgodovinski. Evo, videli smo lahko recimo en Aleksej Miller, šef Gazproma, ne, največje pač te ruske plinske družbe na svetu, Roman Abramovič, eden najbogatejših zemljanov nasploh, Dimitar Medvedev, ki je bil takrat predsednik Ruske federacije in tako naprej. To ni kar tak en mači kašel, ne, zbrati ene take ljudi na tekmi in jih potem tudi premagati. Videli smo pa tudi, kako ste se vidi obnašali. Ne, recimo Ivan je tam molo nekaj proti koncu, se mi zdi roke, sklepa pa to. Igor, ti si skandiral Zlatko Dedić, čeprav si prej rekel, da nisi bil redno obiskovalc do takrat nogometnih tekem. Se pravi, so to neke emocije, ki ne glede na to, v kaki vlogi si na tekmi, te pač prevzamejo v takih trenutkih, ne? Ja, v vsakem primeru. Ne. To je res ena blazna energija in kdor je kadarkoli bil na kakšni tekmi, tudi kaj manj gledalcev, kjer se zmaga, zlasti kjer se zmaga nepričakovano. Ne. Uh-huh. Ker mi smo tja res prišli zelo defenzivno, recimo mi, publika, saj jaz osebno in verjetno tudi drugi. Noben ni pričakoval, da bomo šli naprej in potem, ko se to zgodi, seveda pregoriš. Ne. Ampak igralci očitno so verjeli, Ivan, verjetno tudi vi v vodstvu nogometne zveze. A si ti takrat mislil, da potem se Slovenija več ne bo nikoli uvrstila na nobeno veliko tekmovanje, roko na srce, da ne bo temu niti preveč blizu? Ne? Samo še ene dodatne kvalifikacije, v katerih pač nismo bili uspešni, ampak tudi na teh dveh tekmah takrat z Ukrajino rezultatsko nismo bili recimo blizu uvrstitve. Torej, če govorim za tisti čas, ker sedaj ne vem, kako je, takrat smo mi verjeli, da lahko zmagamo. Uh-huh. Bila je res neka enotnost, vsi smo dihali za to zmago, za te kvalifikacije. Igralci so bili kot eden, selektor je bil fantastičen, torej imeli smo vse zadeve in tudi jaz sem nekajkrat povedal, da če bi oni od mene zahtevali karkoli bi dobili, ker jaz sem želel, da igralci imajo vse, torej njim ne smije manjkati nič, uh-huh. Oni morajo biti pripravljeni, da odigrajo tekmo, da jih nič ne moti in tako naprej, ampak
Potem, ko je prišel uspeh, potem se nadaljujejo tista rušenja, ki so se dogajala, potem smo se skregali z igralci, jaz osebno, zaradi pač svojih principov, ki jih imam. In po en stran mi je recimo žal, da se do tega sploh prišlo, ampak kljub temu, tudi ko sem vstopil, sem pričakoval, da se bodo uvrstili na evropsko prvenstvo, kajti bilo je nemogoče, da je ekipa, ki se je uvrstila na svetovno prvenstvo, ekipa, ki je imela odličnega selektorja, da se ne bi sprehodila v naslednjih kvalifikacijah, ki so bile v Ukrajini na Poljskem, torej na tisto evropsko prvenstvo. In to me je presenetilo. Prav gotovo se pa tudi nisem pričakoval, da se lahko neka zgodba, ki je tako dobro izgrajena, nogometna zveza, ki je takrat delala perfektno, da se to lahko pripelje do te situacije, v kateri smo danes. To si pa niti v sanjah nisem predstavljal in takrat, ko sem se odločil pa za vstop, sem rekel, najbolj, da grem, ker jaz nisem za to, da bi ustrajal na neki funkciji do konca. Enostavno sem menil, da igralci naj ostanejo enotni, selektor in vsi tako in gre Slovenija lepo naprej, pridejo nove uvrstitve, kajti stadioni so bili polni tako v Ljubljani, kot v Mariboru. Igralo se na izmeništvo, torej ni bilo nobenih konfrontacij, ni bilo nobenega nasprotovanja. Res je bila ena idila, ampak to so sedaj pripravljali in bojim se, da bo Slovenija, to težko. Slovenija pol ni šla naprej, kot vemo, ampak Ivo, nekaj sem te hotel še vprašati, če te pravilno razumem. Je bilo patriotizem je bil prisoten, domoljubje pri igralcih, tako povezanost, igrali so vsi za enega, eden za vse, ampak kljub vsemu, če te prav razumem, niso igrali samo na pogon domoljubja, ne? So dobivali tudi premije za zmage in posebne premije za posebej vredne zmage. Jaz temu nikoli nasprotujem, to jim pripada in zato je tudi šport. Jaz vsak šport jemljem kot biznis, pomeni kot posel. In vsi, ki so v njem, je prav, da igrajo. Res je tisto domoljubje, ampak glej, jaz sem na stališču, da se mora nekaj dobiti. No, ampak da povemo ljudem, da bo ljudje vedeli, vendar le že pač od tega 8 let, se pravi 50.000 evrov je bila skupna premija za zmago. Ne? Če ne, v številkah enostavno ne želim govoriti. Ja. Fantjom je bilo v redu. Ampak si potrdiš lahko, da so pač tudi za posebne zmage, posebej pomembne nad Slovaško, recimo v Gosteh, pa nad Poljsko doma, je bila še dodatna nagrada. Ne, to so bile zadeve, v katerih sem danes takrat odločal in jaz sem ocenjeval, da bomo, torej menil sem, čutil sem, jaz sem že v mojem programu, ki je bil leta 2009 pripravljen za volitve, sem napisal, da gremo na svetovno prvenstvo in smo šli na svetovno prvenstvo. Enostavno, ti moraš celo nogometno zvezo moraš pripraviti, da vsi dihajo k enemu cilju. Torej, ne sme biti nobenega, bom rekel, zamerljivosti in tako naprej. Tudi slovensko javnost moraš pripraviti, ker v končni fazi, ko sem jaz prišel, mi smo eno prvo tekmo igrali neodločeno, drugo smo zgubili na Severno Irsko. Pa smo kljub temu šli do konca in smo jih vse zmagali, tako da in že takrat so nekateri menjavali selektorje, ne? Ampak Igor, da je danes nekako največ kritike usmerjenih v današnjo generacijo reprezentantov, da pač so premalo patriotični, a se sploh da eno Rusijo sam na pogon patriotizma recimo premagati? Jaz mislim, da je to vseeno zlasti danes premalo, ker so v teh 10 letih vendarle druga klima zavladala. In to, kar je Ivan govoril, se je malo pozabila. Ne? To je bila vendarle zveza, ki jo je vodil nekdo, ki je imel jasno vizijo in je za to vizijo to delal. To se, veste, ko se govori o športnih funkcionarjih, o zvezah, predsednikih zvez, se to pozabila. Seveda ne more on iti na teren pa igrati, ampak to, kar je zdaj upisal in tisti, ki saj malo poznajo slovenski šport, morajo vedeti, da za uspehi je tudi ena zelo dobra organizacija z vsem, kar je Ivan povedal in kar ni povedal in o čemer ne bo govoril, zaradi tega, ker je to tako korektno. Ker tist, ki začne preveč govoriti o denarju, potem tudi ne razume dobro svojega posla. In to je tisto verjetno, kar v nekaterih panogah danes manjka, vključno z državo. Veste, to vseeno, kar kol si mislimo o predsedniku vlade takratnem, predsedniku države, bil je evo, predsednik državnega zbora tam zraven, dva ali trije ministri, saj dva so bila tam, ker drugi niso mogli prijeti, ker ni bilo kart. In potem tak je pokrival in Lahovnik je bil blazno zagret za nogomet. Tako da mi smo tudi kot vlada na nek način dihali, ne? Smo bili pripravljeni za to marsikaj narediti, tudi potem v izteku. Skratka, mi smo se vključevali v to zgodbo in tako kot je Ivan rekel, on je po svoje plati Slovenijo pripravljal za to tekmo. Mi, kakor smo lahko, smo vsak naredili, kar je v naši moči. Se pravi, ko govorimo o patriotizmu, ne, vlada, ljudje, ki delajo za državo, morajo verjeti, da je
nogomet tudi del te zgodbe državne politike, ker se tam pokaže neka energija. In zdaj, če imaš ti tako postavitev, ne, od funkcionarjev v panogi do vlade, potem lahko govoriš o kakšnem patriotizmu oziroma ga na nek način zahtevaš od igralcev. Prav. Če pa nobeno to ne verjame, zakaj pa bi en igralc dobrega kluba v Evropi verjel v to Prav. Slovenijo, če me drug noč. Se bomo to vprašali po oglasih, vzamemo si kratek premor in se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem nogometne pravljice, ki se je žal spremenila v nogometno grozljivko. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Ivan Simič in Igor Lukšič, pogovarjamo pa se o tem, zakaj se je nogometna pravljica žal spremenila v nogometno grozljivko. Ivan, ti imaš eno zanimivo anekdoto, ne? Čeprav vem, glede te ruske delegacije na teh zgodovinskih tekmah, ne? Nekaj se vam je prekosilo dogajalo, nam kaj več o tem poveš? Torej, najprej bi prvo tisto, kar je prej govoril Igor, torej glede nogometa, torej to, kar daš nogometu, to ti nogomet vrne. Pomeni, če si do nogometa preveč sebečen, če si vzvišen in tako naprej, ti prav gotovo ne bo vrnil. In nam je nogomet, za vse, kar smo vložili v njega, za vse, kar smo si želeli, nam je vrnil s to fantastično podajo Birse in pravilno nastavljeno nogo Dediča in normalno vratar Rusije bil na krivi nogi. Pomeni, to so bile tri faktori, ki so morali biti izpolnjeni, da smo dosegli ta zadetek. Kar se pa tiče same Moskve, torej na kosilu, ki smo ga imeli pred tekmo, je normalno, da vsak predsednik pove nekaj o svoji državi, zvezi in tako naprej in jaz sem pač to predstavil. Normalno 30-35 tisoč takrat registriranih igralcev, toliko in toliko igrišč, toliko in toliko prebivalcev, ne 2 milijona. Potem pa njihov podpredsednik, ker predsednika ni bilo na kosilu, je pa povedal, nas je pa ne vem 300 milijonov, pa ne vem 2 milijona registriranih igralcev in jaz ga gledam. Se ne smijem, rečem, ampak igra nas 11-11. To, kar je tudi napisal nekdo od spodaj na Twitteru. Pa me gleda na zemlji, kako je 11-11. Rekel, na igrišču nas je 11-11 in teh 11 bo odločilo tekmo. Ne. Tako da, enostavno tisto pravilo, ki se ga more sedanje vodstvo nogometne zveze zapomniti. Nogomet vrača to, kar mu daš in oni očitno ne daje nogometu to, kar bo morali dati. Igor, prej gremo zdaj na aktualno stanje v slovenskem reprezentančnem nogometu. Ti si po tej zlati zgodbi tega svetovnega prvenstva v Južni Afriki, ko se je Ivan poslavljal s čela nogometne zveze, si tudi kot minister pač gostil neke te pomiritvene sestanke z igralci pa trenerjem. Zakaj recimo si ti takrat čutil, da moraš kot minister za šport odreagirati tudi na tak način? Je meni se zdelo, da je zadeva rešljiva. Ne? Sicer podrobnosti nisem poznal, zakaj je bil Ivan nagnan oziroma je šel potem na konc. Ampak se mi je zdelo, da za nadaljevanje zgodbe, saj za neko medvladje, ne, da bi bilo dobro, da se ti konflikti poležejo. In sem se ponudil kot možen arbiter in sem imel ta sestank, ki potem se je izkazal, da ni rodil pravih sadov, ampak vendarle sem se angažiral. Ne. Zadeva je bila nerešljiva. Ne? Ja. Ampak so se to ljudje so se iskreno pogovarjali ali si imel že takrat občutek, da je pač stvar gre hitro? Ne, pogovor je že bil iskren, ne, samo zadeve so bile že prej tukaj zavožene, ne, tako kot je Ivan nekako nakazal. Ne. Ampak gre za to, jaz sem se čutil na nek način dolženga, da če sem zaprošen ali prepoznan kot nekdo, ki bi eventualno lahko pomagal, da pride do neke pomiritve situacije. Se sem doskrat mrske naredil, ne vem, če se spomnite, tudi sem interveniral takrat, ko je Kozmos odnehval in je potem me prosil, če bi lahko nekako šel do predsednika vlade in potem je predsednik vlade Borut Pahor izmen sistemsko, za kar jih je slišal od olimpijskega komiteja, ne, da posega nesistemsko. No, da skratka, mi smo nekako verjeli v ta slovenski šport in v to državo in ljudem, ki so bili pripravljeni trenirati in ki so dosegali rezultate, pri tem tudi pomagati. Ne. Ja, razumem.
No, zdaj, če gremo zdaj k pač, temu dvojcu, ki nas je nekako pripelil v klet evropskega nogometa, ne, v to C ligo, ki nam zdaj grozi. Ne. Se pravi, na levi strani Radenko Mijatović, ki je še predsednik nogometne zveze, in na desni strani Tomaž Kavčič, ki ni več selektor slovenske nogometne reprezentance. Imel je tudi najkrajši stalež na čelu reprezentance, najmanj tekem je reprezentanco vodil. Zdaj, ta dva človeka, Ivan, Igor, ko jo vidita, ko sta vidva pač zvedela, da sta to tista dva, ki naj bi nas pripeljala na naslednje veliko tekmovanje, a sta imela vidva zaupanja v njiju ali se vam je zdelo, da v bistvu sta bila nekako oba porinjena v prevelike čevlje? Če najprej povem za predsednika, torej za predsednika lahko povem, da mi ni dajo upanja, da lahko naredi karkoli dobrega, čeprav dnevnik govori, kako je velik menedžer, kar verjetno je, ampak nogomet in športni menedžment je nekaj popolnoma drugega in voditi nogometno zvezo je popolnoma nekaj drugega. Tukaj se moraš ukvarjati predvsem tudi z motivacijo, z organizacijo in tako naprej. Tisto, kar sem jaz pogrešal, torej pri obeh predsednikih, ki sta prišla za mano, je bil, to, kar sem jaz videl navzven, da nikoli niso 100% stali za selektorjem. Torej, imel sem občutek, da čuvajo predvsem svoja ta zadnja, ne pa selektorje, kajti jaz recimo v določenih primerih prav gotovo bi šel pred kamere na mesto selektorja. Na tiskovnih konferencah mislim, da skoraj nikoli nisem videl, da bi predsednik sedel ob selektorju, torej jaz sem to bil zmeraj ob keku zraven, kajti to je pripadnost in zaupanje v selektorja. Tudi recimo odgovori, bomo videli kaj, kako, zakaj, predsednika, tudi koliko sem bral nekaj v časopisih, ko je bilo vprašanje, sta se kaj pogovarjala, pa sta bila skupina na letališču, pa je predsednik rekel, ne, nismo se pogovarjali. Čaki, po porazu se mora selektorjem usesti, se pogovoriti, videti, kaj je bilo narobe, kaj ga muči, kaj mu treba pomagati. In tako naprej, in tako naprej. Ne ga pa prepustiti samega sebe. Kar se tiče Tomaža Kavčiča, Tomaž Kavčič je, bom rekel, face fund, poznam ga že leta in leta, in tako naprej. Torej, če bi on imel tu neko pravo podporo, če bi recimo ta medijski nastop, ki je bil njemu malo slabša točka, če bi tukaj na tiskovnih konferencah bil predsednik, ki bi amortiziral te zadeve, ki bi dajal tudi on odgovore, bi se zadeva izpeljala popolnoma drugače. Tako da jaz Tomažu, razen tega, da se je pač odločil, da je postal selektor, ker če bi mene vprašal, mu ne bi priporočal, ker vem, kakšne so zadeve sploh ne v tej situaciji. Tomaž je, preko rečem, fantastičen človek. Lahko, torej, lahko mu zaupaš, veliko smo se pogovarjala, že, ko se poznava že leta in leta, tako da za njega ne morem reči nič slabega, edin pado je pač pado je v neko kombinacijo, ker se zadeve niso poklopile, bom rekel, neka umetna tvorba, ki je narejena, kjer večinoma so vsi bolj zadovoljni, samo da so zraven, ne pa da bi se kaj naredili, ker reči, pogledam, mene so rušili, ko smo bili 15. na svetu, ko smo bili na svetovnem prvenstvu, osvojili 4 točke. Danes, ko smo 62, 63, je vse idealno, vse je fantastično. Pozabo si še omeniti, Ivan, da smo bili praktično do par sekund še v drugem krogu, ne? Torej, nam je zmanjkalo par sekund, če Angleži ne bi Angleži so zadeli, ker je bila tekma istočasno in se je tista kasneje končala. Ali pa pogledva drugo tekmo z Američani. Torej, jaz se sam spomnim, točno se spomnim, ko smo začeli tekmo igrati ameriški predsednik zveze in pa Blatter, vsi nasmejani in tako naprej. V polčasu sta bila oba žalostna, ki je bilo 2-0 za nas. In jaz se takrat nisem mogel predstavljati, sem rekel, pa ne mogoče, da bomo zmagali. Ampak na žalost se pol bili sta dva zadetka. Meni, če bi že to tekmo zmagali, bi se uvrstili v drugih rok. Ampak to se danes, Igor, sliško skoraj kot znanstvena fantastika. Slovenija na svetovnem prvenstvu, kjer osvoji 4 točke v skupini. Ja, to je nezamišljivo, ne? Ampak spet ne, se vračamo temu, kar je Ivan izpostavil. A veste, ta dva, ne, ki sta bila prej pokazana na fotografiji, sta res zašla v neko zgodbo, že če se spomnim volitev, ne, kaj se je vse takrat dogajalo. To je nemogoče, da ena zveza po taki kalvariji, ne, pride do predsednika, ki bo brez ran vodil to zvezo. In jaz podrobnosti ne poznam, ampak to, kar sem gledal od zunaj, je bilo nemogoče pričakovati, da bo iz te zveze in slovenskega nogometa kaj. Ker če v vrhu zadeva ni dobro postavljena, potem so vsi na nesrečnih pozicijah. In zdaj to izbiranje selektorja, ker niti izbrati ga ne znajo na tak način,
da bojo zbrali velizga in dobrega. Tako kot to počnejo, vprašanje, če lahko pripelje do rezultata. In to mora početi človek, ki to na nek način zna, ki obvlada to vrstno stroko. Ne. A si ti kdaj mislil, da bo recimo Tomaž Kavčič selektor, potem ga bo pa nadomestil Igor Benedejčič? Zdaj, jaz sem prebral en zanimiv komentar na forumih ob tem, sicer začasnem, kakor imenovanju selektorja za ti dve tekmi še v Ligi narodov, da je to pomočnik od pomočnika, ki je selektor. To niso najboljši obeti že v štartu, ne? To je katastrofa, ker mi imamo, ne, Slovenija ima dobre selektorje, če bi samo od slovenskih izbirali. Ne. So verjetno da zbirati tudi od koga drugega. Samo tle mora biti neka ambicija, tle mora nekdo znati to zbrati, nekdo mora nekdo videti, kaj imamo mi od nogometašov za en potencial, da bo lahko primeren selektor s temi ta potencial izboljšal in naredil z njega dober rezultat. Se pravi, vse to je treba imeti v glavo. Če jim pa malo dol maha in se ukvarjajo predvsem z drugimi zadevami, se pravi, to, kar na nek način tudi slovenska politika sporoča vsem, ne? A veste, tle pa je to, ne? Če se slovenska politika ukvarja sama sabo, potem se to hitro prenese tudi na ukvarjanje po vseh zvezah in se ljudje ukvarjajo sami sabo in jim je to zadost. To, kar je rekel Ivan, vse so vsi zadovoljni, se verjetno toliko, kot jim nese njihova ambicija, toliko tudi uspejo doseč. Ja, njim se dogaja v bistvu. Tako, ne, če pa mi gledamo zdaj primerjalno, ne, kaj Slovenija zna doseč, kaj je že dosegla in kaj je njen potencial, potem pa smo lahko nezadovoljni v tej grozljivki. Ja, Ivan, zdaj Aleksander Čeferin, ne moramo mimo njega, pač prevzel je pač to žezlo iz tvojih rok predsednika Nogometne zveze Slovenije, ni podaljšal pogodbe selektorju Matjažu Keku, ni se uvrstil na nobeno veliko tekmovanje v svojem mandatu in tudi njegov naslednik Radenko Mijatović, pač očitno mu to ne bo uspelo, sicer bomo večni optimisti, ampak zaenkrat slabo kaže. Je pa zdaj spet edini kandidat za predsednika UEFE. Na nek način se upada, ne, ta osebni vzpon Aleksandra Čeferina in pa prosti pad slovenske nogometne reprezentance. Kako ti to komentiraš? Torej, prvo, kar se tiče predsednika, ki je prišel za mano, nisem se ti v sanjah predstavljal, da lahko pride nek predsednik in da naredi, bom rekel, tako vožo navzdol v slovenskem nogometu, kajti zapustil sem. Ker sam da povemo, med klic, ne, denar je bil, se pravi pozitivno stanje. Tudi denar je bil, prišljali so nove kvalifikacije, ekipa je bila, kot sem že prevedel, fantastična, ni bilo nobenih težav, uigrana ekipa, selektor, tudi fantastičen, odličen. Vse, torej, ti se enostavno sedeš v Mercedesa, prežgeš ključ in ga voziš. Kaj so oni pol počeli, pod kakšnimi pritiski so delali, mislim, nagovarjani, da bi koga drugega postavili za selektorja, ne vem, ampak tudi, ko je bil Stojanović selektor, torej, Stojanović tudi kot selektor ni imel ustrezne podpore z nogometno zvezo in tako naprej. Tako sem včasih dobil občutek, kada so na zvezi sami sebi namen. Glede kandidature na UEFA in tako naprej, pa ne želim popolnoma nič komentirati, kajti jaz sem metode delovanja te skupine ljudi občutil sam, ko sem kandidiral za predsednika in kaj takega ne želim, da se mi v življenju še kdaj zgodi, tako da je škoda besed za take ljudi in za take zadeve. Igor, a je to v bistvu preveč za neko majhno nogometno državo, kot je Slovenija, da bi imela hkrati predsednika UEFA in bila tudi rezultatsko uspešna reprezentančno? Ali so kakšni drugi razlogi? Ali mi preveč pričakujemo od tega, da je Čeferin predsednik UEFA, ali premalo pričakujemo od njega? Kako je s tem? Jaz mislim najprej, da je za slovenski šport v celoti zelo dobro, da imamo tako izpostavljenega funkcionarja, ker vendarle mehna država je že dobro, da nekdo doseže ta rezultat. Ne glede na to, kakšne metode so bile uporabljene, kot je Ivan prej izpostavil, jaz vseeno upam, da ne take, ki bi, zaradi katerih bi nas moralo biti sram. Tako da to je en dober rezultat. Ja. Zdaj naprej, glede na to, da je to zelo bogata zveza, jaz upam, da bo v celotnem mandatu, ker prvi je bil tako napol, ampak recimo zdaj v naslednjem, ko bo lahko bolj napolno in z večjo avtoriteto tudi pomagal slovenskemu nogometu, da to bo naredil. Ampak slovenska zveza mora sama upraviti ta posel, ki ga ne more Čeferin upraviti tam, niti ga ni izgledal upravo prej, ko je bil predsednik zveze. Ne? Se pravi, on lahko to kaj pomaga, ne more pa upraviti
posla, ki ga mora en dober predsednik zveze. Ampak kdo po vajnem mnenju tu v bistvu zdaj dejansko odloča? A odloča Mijatović kot predsednik nogometne zveze Slovenije? Mora vprašati prej Čeferina za dovoljenje, za mnenje. A ima ta vidva občutek, da ta hierarhična struktura na nogometni zvezi deluje tako, kot bi morala? Torej, informacije, ki jih jaz imam, Mijatović ne odloča samostojno. To so informacije iz nogometne zveze in krogov blizu Mijatovića. Pomeni, on ne odloča sam, kajti če bi odločal sam, bi bile njegove poteze verjetno drugače, če bi vedel, kako jih vleč. In tisto, kar sem še prej pozabil dodati, tisto, kar je pa največja katastrofa rekel, tega vodstva, da se ne znajo dogovoriti z navijači. Torej, organizirani navijači so težki, imajo svoje zahteve in tako naprej, ampak z njimi se moraš usesti, z njimi se moraš pogovarjati, zmeraj se najde neka rešitev, kajti mi smo to takrat delali in smo naredili. Vse ti včasih kakšno zagodijo, kot so jo nam zagodili proti Poljski, ki so isto baklo vrgli na tekmo na igrišče, ampak enostavno brez njih ne gre in če se veliko z njimi pogovarja, se da marsikaj narediti. Tako da Mijatović, bi brez njega bilo boljše, če bi on prevzel takrat drugo funkcijo v nogometni zvezi, ne pa to. Ampak očitno se je tako odločil, jo se pač mora tako odločiti. Jaz sem upam, da bodo ta slovenski nogomet popeljali v, bom rekel, v pozitivno stran, da se bomo vrnili vse nekje tam na 40. ali pa 30. mesto in da bodo pač, da bodo se spet navijači vrnili na igrišče in da bo spet lepo, kot je bilo včasih. Igor, v minuti preden gremo na drug premor, kako prepričati enega Jana Oblaka, da bo branil za slovensko reprezentanco in kako spraviti navijače nazaj na štadione, ko igra slovenska reprezentanca? Jaz mislim, da je to en posel in za predsednika zveze in potem za dobro izbiro selektorja, ker razlog za motiv gotov mora biti zelo velik, ne? Ker en tak vrhunski igralec, kot je Jan Oblak, ne bo šel brant neki ekipi, pri kateri bo moral požrt 8 golov, ki jih v celi ligi komej. Se pravi, če hočemo mi sestaviti ekipo ali pa tisti, ki bojo sestavljali dobro ekipo, potem mora biti to taka, v kateri bo vsak ne samo s ponosom igral, ampak tudi igral, da bo nekako v javnosti, tudi svetovni, viden kot dober igralec. Ne da bo izpadel totalen loser, ki edini še živi za to ekipo in za to Slovenijo na nek pogon, ki je iz 19. ali pa konca, mislim, začetka 20. stoletja. Kaj pa navijači? Jaz mislim, da je podobno to, kar je rekel Ivan, to s temi navijači mora delati zveza. Ne? In slovenski navijači in tudi recimo, če pogledamo ljudje, ki obvladajo psihologijo in množici in ki so naredili dobre rezultate z navijači, saj te je treba vključiti. Ne? So tle neki strokovnjaki in psihologi in organizatori, ki znajo z navijači narediti dobro zgodbo. Brez te podpore vseh teh, ne, je nemogoče računati na dobro rezultat. Prav, gledalke, gledalci, ne odhajajte, vrnemo se po oglasih, ko bomo s komentatorjema podali zaključne misli. Dobrodošli še zadnjič na coj. Ivan, a ti pričakuješ, da se bo rezultatska krivulja vendarle dvignila in da se nam obetajo boljši časi? Ja, jaz to pričakujem vsako sekundo, tako da upam, da se bo to zgodilo, ampak mislim, da bodo morali predvsem najprej zorganizirati zvezo in vrh zveze, potem bodo pa zadeve šle boljše. Igor, kot navijač, nogometni navdušenc, pričakuješ, da bo o zvezi uspelo prepričati Matjaža Keka, da bo prevzel mesto selektorja? Misliš, da si sploh želijo, da bi ga prepričali? Jaz mislim v vsakem primeru, da bi bilo to dobro. Vprašanje pa je, če si oni želijo, ne? Ker tisto, kar bi bilo treba, je po moje v zvezi, v celotni zvezi, se pravi vsi, ki je nogomet kaj pomeni, vključno s financeri, postaviti zahteve, kaj iz tega nogometa hočemo narediti. Zaenkrat je ambicija preniska, ljudje, ki vodijo ta nogomet, je niso pokazali in mislim, da bi se morali oni med sabo usesti in postaviti ekipo, ki bo iz tega, iz potencijala, ki ga imajo naši igralci, naredila bistveno boljši rezultat, kot je zdaj. Prav. Magister Ivan Simič, dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v oddaji. Gledalke, gledalci, to je bila nogometna 197. oddaja Faktor na TV3.
Spremljate nas tudi jutri, ko bomo komentirali prodajo nove Ljubljanske banke. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.